Pred letom dni, ko je slovenska država praznovala 20-letnico samostojnosti, je bila politika v zadregi in je tedaj poklicala pesnike in pisatelje, da ji pomagajo pri pripravi državne proslave. Pesniki in pisatelji smo se temu odzvali, ker smo razumeli, da ne gre za politiko, ampak za Slovenijo, za državo. Leto dni potem je ta ista država na nas pozabila. Zato smo se tudi danes tu zbrali. Tu bomo do 19.15, prižgimo svečke in potem se odpravimo v spodnji, v pasažo Maksimarka oziroma Cankarjevega doma in tam ustanemo do 8. ure, do 20. ko se bo začela uradna proslava, ki žal danes ni. Proslava, proslavljanje, slavljanje kulture, ampak igrokaz politike nove petkolesne koalicije za rešitev patrije iz krize. Hok! ...1827, ko se je moj prapranono odpravil na Dunaj, tukaj zdaj govort, ko brez miru in kulture okrog divjam, Slovenci, vprašajte me kam. Samo to znam, samo to vem, da brez kulture po svetu nikamor ne grem. Bravo! Bravo! Bravo. Ja, jaz sem Tomaš Šalom, Prešernov nagrajenec. Šalom, Prešernov nagrajenec in bi rad ob tem nekaj povedal. To, kar se zdaj dogaja, ni niti najmanj nedolžna stvar. Žal ta ekipa se ne zaveda simbolne vrednote, kaj kultura je, in zdaj nam državniki pravzaprav ne lomijo samo kulturo, ampak lomijo državnost. Dobro, če bomo imeli nekega zunanjega ministra, ki ni najboljši in bo hotel ukiniti ambasado v Pragi. Prava figa, to ne bo ne vem kako nevarno. Zgubiti kulturno ministrstvo kot temelj tega, kar Slovenija kot država je, je pa zelo nevarno. Vprašanje, če bomo lahko to rešili za naslednje generacije, če se to ne bo vrnilo. Kultura ni le stvar preteklosti, ampak je predvsem sedanjosti in prihodnosti. Osmič, kulturo je treba razumeti v razliki med vrednostjo in vrednotami, zato nasprotujemo mrtvemu seštevanju računov. In devetič, zato zahtevamo, da se ohrani samostojno ministrstvo za kulturo, ki zagotavlja simbolno in dejansko enakopravnost kulture v sodobni družbi. Preta.
Kako što ti to? Izjava koordinacijskega odbora kulture slovenske kulture proti nameri ukinitve ministrstva za kulturo Republike Slovenije. Dajte jo ozvočit! Ozvočite jo! Bliži moraš, čist bliz! Kultura je bila stoletja vir slovenskega obstoja. Moči in samozavesti. Moči in samozavesti. Kateremu smo se obračali v največjih nacionalnih stiskah. Kultura je tudi danes in bo jutri enako pomembna. Kot vir slovenskega obstoja, moči in samozavesti. Moči in samozavesti. Kot ustvarjalka. Kot ustvarjalka. Varuhinja. Varuhinja. In izraz identitete naše skupnosti. In izraz identitete naše skupnosti. Z ukinitvijo ministrstva za kulturo. Z ukinitvijo ministrstva za kulturo. Bi se izneverili ustavni določbi. O pomembnosti kulture za ohranitev slovenstva. O pomembnosti kulture za ohranitev slovenstva. In oblikovanje. In oblikovanje. In ohranjanje slovenske državnosti. In ohranjanje slovenske državnosti. Slovenska kultura zdaj prvič v samostojni državi. Slovenska kultura zdaj prvič v samostojni državi. Izgublja lasten vladni resor. Izgublja lasten vladni resor. In tako se zabrisuje neposredna politična odgovornost. In tako se zabrisuje neposredna politična odgovornost. Nosilcev oblasti za to področje. Nosilcev oblasti za to področje. Izgubili bi edino uradno institucijo. Izgubili bi edino uradno institucijo. Ki z vso tudi mednarodno legitimnostjo. Ki z vso tudi mednarodno legitimnostjo. Upravičeno predstavlja slovenski kulturni prostor. Upravičeno predstavlja slovenski kulturni prostor. Zastopa slovensko kulturo. Zastopa slovensko kulturo. In skrbi zanjo tudi onkraj meja naše države. In skrbi zanjo tudi onkraj meja naše države. V skupnosti evropskih držav. V skupnosti evropskih držav. Ki smo se ji pridružili. Se je pomen kulture povečal. Ukinitev bi usodno načela. Osnovni temelj naše prepoznavnosti. In različnosti. In bila dejanje proti zakonsko utemeljeni civilizacijski in kulturni osmislitvi Evropske zveze. Ravnanje. Proti kateremu najodločneje protestiramo. Bi kljub morebitnim nasprotnim zagotovilom.
negativne in dolgoročne posledice. In storjena bi bila težko popravljiva škoda. Prihranka pa ne bi bilo. Ali bi bil zanemarljiv. Zahtevamo, da se samostojno ministrstvo za kulturo ne ukine. Mislim, da to lahko še dvakrat ponovimo. Zahtevamo, da se samostojno ministrstvo za kulturo ne ukine. Zahtevamo, da se samostojno ministrstvo za kulturo ne ukine. Vsi molčli. Rad bi ob tem povedal, da je Koks
Koordinacijski odbor kulture Slovenije za današnjo manifestacijo zastavil kot prvo in bomo s tem delom in gledanjem pod prste vladi, ki ima zelo dolge in lepljive prste, nadaljevali skozi cel mandat, če bo potrebno. Vsem, ki ste se danes udeležili, želim, da se zvečer vsak zase sreča s Prešernom, z njegovimi verzi. S tem bomo najbolj počastili tisto, kar smo, hčere in sinovi. Hvala lepa. Kultura!